Magovken proti Oniju, to je to. Mislim, da je Magovken tukaj velika prednost. Če ne zato, ker ima lepšo brado. Ja, lej, Manly je, a ne? A čak, to je, zdaj, kaj je to, to je? A ja, Oni proti Govken, pa tu nima, on je za ženo, prosite, lepo, no. A, dobro, čite, kot je Boga, in ja, ja, fokus attack, požere, en udarec, na žalost. Ja, no, ja, ja, tu Ina se ne da, to je to. Tako igre radi gledamo. In punish. Ja, dober punish, v bistvu tako, da gledam za začetnike. Ja. Ohoho! Shoryuken direktiva, ne, to ni to. Ali bo še en? Ja, brez punish brez. Tukaj. Trozo zaključa, koredo. Ina se bo zdaj le malo zbrala. Seveda, le, zdaj le ima to za, na čest. Ina je zdaj to downloadala hudo boh in zdaj mislim, da kar hitro godi. Glavne, tukaj se, ja, sweepi delujejo, vse eno tudi v nivo. Ja, to je težko zablokirati. Pač treba, ja, huda boga, tako. Tukaj se eno, da si fici. Ja, to, lepa to, igra, to. Lepa igra. Ej, sweep, no sweep, to je to, pa to je taktika Street Fighter 4, ki jo dobro poznamo. Street, sweep Dej, na sweepu. Vse, vse, kar mora Ina narediti, je dvakrat po četrt kroga. Ja, dobra, samo še Ultus spraši, pa gotovo. E, lepa igra. Oh, to je to. Še en skoro. Oh, lepa igra. Ina se ne da, škoda, škoda. On je zmagal. Ne, on je tam, ko ste ga vem, on je tukaj, ne? Ja, teda? On je tukaj, ja. Ampak zmagal je šele prvo, zmagal je šele ja, prvo. Ja, ni še to, nič poročeno. Wow, zanimivo. Tako! Ah, in ja. Huda boha zaključuje z heavy punchom v luftu in ampak tu Ina. Ja, Copat je na hitro zgubo. A Copat je že zgubo, ovo da, nebo hitro. Ja, Ina se trud, nekaj uspeva. Na desno stran bi prosil, ja, bom mogel jasit, no, bom pričel. O, škoda! Od dol do naprej Ina dvakrat in en zgornji gumbo. Pozdravlja Kugel Majster. Lej to! Hvala Marija, tole pa je zdaj bila ja, runda za Ino. Lej, kako je vesela. Seveda, temu se reče Ovnič. A, to je Ovnič, ja, da, dejansko. To je bil Ovnič. To je to. Ja. Boha, ki je že po naravi zastrašujoč človek, ne, mislim, že o pogledu na njega človek pomisli na hude bolečine, ki jih lahko ta človek zada. In mislim, da se Ina zelo dobro upira temu z, bom rekel, Borisom Cavazzo med pulom v Street Fighterju 4. To je jasno, naš Govken. Ne, posebej vse, kar pač starejši moški znajo, vendar tokrat, ne, ne, tudi, vidiš, tudi to je Boris Cavazzo lahko. Ja, je, to je to. Čestitke, bravo, Ina. Dobila je igro. Ja, to je bila Ina in... bravo, bravo, bravo. Boris Cavazzo, ne, ki pokaže tudi na en, da se ne da, še zmeri je aktualen. Ne, čeprav mislim, da je zgubil tale Laško dvoboje z svojim sinom. Možno, ja, ne bi vedel, ampak... A, vidim, v zadju, ja, pa naši vrli člani. Definitivno je izbrala pravi lik zanjo, ker ju vse uspeva. Ja, čeprav mi zdaj mislim, da bo Boha šel na nekakšno taktiko pozbro. Ja, šel bo ješ jab, jab v Shoryuken. Ne, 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 Ina ima to na čest. Ja. Ne, zdaj je v kotu Ina, mislim, da še ne ve, kako se pač pravilno lahko izide iz kota. In ja, to je, oh, škoda, da je zdaj samo obstala, ni kaznovala Bohine napake in, oj, oj, in Boha, ja, je vzel tole rundo in si pridobil svoj prvi match point.
Torej, čestitke Bohi za... ne. Ja, ne vem, no, tako ti bom rekel, Boha definitivno ni gentleman, glede na to, da tebe damo. Ne, glede na prikazano, vsekakor ne. Ja, to so še... ok. Ja, ampak madam se ne da. Mlada madam, vidimo, ja, tole bo zelo bolelo, a bo... Ne, tole bi zdaj mogel biti definitivno runda za Boho in zmaga. Vendar še ni konec, in še ni konec, ne. To začetek Boha je. Nekako noče, ne, ja, mislim, da Boha ni hotel dobiti runde z Čipom. Ne, še enkrat bravo, čestitke Ini. Čestitke Ini, ja. Bravo, to je bila odlično prikazana igra. In sedaj se bomo pogledali naslednji dvoboj, ki bo med, skratka, to je bila Ina proti Hudi Bohi, samo da jo najdemo. Ina proti Hudi Bohi torej je bilo, če se prav vidim, 2-1. 2-1, da, torej Huda Boha je zmagal z 2-1. Sedaj pa mislim, da čakamo na naslednji. Torej, koga bomo sedaj, dragi sogovornik, poslali na vroči stol? Imamo na, skratka, Ino proti Google Maestro, Ino bomo poslali počivati, zaenkrat še. Ne, imamo Ino proti Admirju, smo nekaj, da bomo poslali počivati. Imamo še enkrat Huda Boha, to je že bilo opravljeno. Torej, Adis proti Maji so še na voljo. Holy Onion proti Adisu in jaz Holy mislim, Onion da, proti ja. Maji. Jaz mislim, da Holy Onion, Adis ali Holy Onion Maja. Ne, nič od tega, ker Holy igra. Torej, skupina A. Torej, skupina A, bomo pozel potem Aldino proti Komandosu, ki tako je še Edina. Torej, Aldina in Komandos, prosim, da se zglasite na vročem stolu. Aldina, kličemo Aldino.